Roke stran. Takšno sporočilo je včeraj odmevalo širom ZDA, kjer so ljudje protestirali proti predsedniku Donaldu Trumpu. Med drugim nasprotujejo krčanju vladnih in socialnih programov, napadom na inštitucije, demokracijo in manjšine, Trumpovi zunanji politiki in uvedbi carin. Jeza protestnikov je bila usmerjena tudi v najbogatejšega zemljana Ilona Muska, ki Trumpovi vladi pomaga pri varčevanju in je poskrbel za množična odpuščanja ter krčanja vladnih služb. Na protestih v New Yorku je bila tudi dopisnica Tadeja Lampret. Ko se je že zdelo, da so Američani utrujeni od politike, demokrati pa potolčeni in pasivni, so na 76. dan Trumpovega predsedovanja pokazali, kako veliko je nezadovoljstvo v državi. Včerajšnji protesti so bili največji in najštevilčnejši, odkar je Trump v Beli hiši. Potekali so po več kot 1000 mestih po vsej državi, tudi v New Yorku, kjer jih ni zmotilo niti slabo vreme. What is the worst thing he has done for so far? Trump? I can't even begin. I don't even know where to start. I mean, my mind boggles. There's just so many things. I'd say the worst already happened. He was elected, so now we have at least like 4 years left of this, but we're doing what we could do, rallying the people. Napadi na institucije, stroko, univerze, znanost, pa tudi krčenje vladnih, socialnih in zdravstvenih programov, pri čemer mu pomaga milijarder Elon Musk. To je le nekaj Trumpovih ukrepov, ki skrbijo protestnike. With the dismantling of these institutions that we need to run our country is not going to run. Giving power to Elon Musk to go in and steal all of our data out of our treasury. I mean, it's extremely dangerous for everyone. Mnogi so zaskrbljeni tudi zaradi odnosa do zavezniških držav, zaradi množičnih deportacij in ustrahovanja priseljencev, zaradi napadov na sodišča in svobodo govora. We have a right to protest. We have a right to say stop using our tax dollars to murder innocent civilians. We're not going to have a country anymore if we don't stand up now, because he's just going to really he's behaving like a dictator already. I'm not comfortable here. I'm already thinking before this becomes a full-blown autocracy. I have to see what my options are. V Trumpovi administraciji pravijo, da so ponosni na uspehe in da državo vodijo v zlato dobo. Protestniki pa obljubljajo. This is not America what he's doing, and we have to protest and we have to fight, and I'll keep fighting as long as I can. V središču Pariza pa se je zbralo na tisoče podpornikov skrajno desne stranke Nacionalni zbor in njene nekdanje vodje Marine Le Pen. Potem, ko so jo zaradi zlorabe evropskih sredstev obsodili in ji za 5 let prepovedali kandidiranje za politične funkcije, so volivci ostali brez favoritinje za predsedniški stolček. Predaje ne poznam, zavezana sem boju, je v nagovoru poudarila Le Pen. Aktualni šef stranke pa je dejal, da bi Francozi morali imeti možnost glasovanja brez posrednikov. V Parizu sta medtem sočasno potekala tudi 2 shoda privržencev nasprotnega političnega pola. Mes chers amis, comment vous exprimer ma gratitude pour le formidable sursaut populaire en faveur de la démocratie et du droit que vous incarnez partout en France, et dont votre présence nombreuse et fervente témoigne aujourd'hui. Je rappelle aussi que cette semaine, 20 000 adhésions quand même en 4 jours ont été signées au Rassemblement national, donc des cartes d'adhérents. Et donc en fait, nous concrètement, ça va être de manifester notre soutien pacifiquement à Marine Le Pen pour faire entendre notre voix et en fait s'injurier contre la décision.